Dober večer in prijeten glasbeni pozdrav vam želimo, drage prijateljice in dragi prijatelji slovenske glasbe. Večer, kakršen je danes, miren in lep, lahko človeka spomni tudi na to, kaj vse je v življenju že dosegel, pa tudi na to, kaj ga še čaka. Veliko znanja in izkušenj smo že pridobili. V vaših srcih je gotovo prostor, v katerem hranite svoje najljubše spomine. Tiste, ki vam vedno znova prikličejo na smeh na usta. In kadar vas na smeh utrudi, je lepo za hip zapreti oči in pluti po reki spominov. Lepo pa je tudi načrtovati, kaj bomo v življenju počeli in kaj nas bo zaznamovalo za vse življenje. Znanje in izkušnje predstavljajo zaklad, ki venomer spremlja svojega lastnika. Suverenost človeka je v znanju. Vemo, da spodbude ponavadi prihajajo od zunaj, spoznanja od znotraj, a le ko oboje so upade, dobimo razvoj. Dober človek vedno ohrani v sebi svoje bogastvo. On ima dve ljubezni, druge nobene, ljubi samo mene in zvok kitar. Ja, on je rock z planin, sluša Stones and Guns and Queen. Ko gleda me po strani in kadi cigaret, neki je na njem, da je nor za umret. Ja, on je rock z planin in rad me ima. Posluša Stones and Guns and Queen. Ko gleda me po strani in kadi cigaret, neki je na njem, da je nor za umret. Ja, on je rock z planin in rad me ima na svoj način. Ko gleda s temi črnimi očmi, si želim vsaj še eno noč z njim. Rock z planin. Vsi imamo vsaj enega dobrega prijatelja. In to ni samoumevno. Za prijateljstvo se je treba truditi, znati, prepoznati stisko bližnjega in biti na voljo, če nas potrebuje. Naslednja misel je še kako pomembna. Če nekega dne začutiš, da moraš jokati, pokliči me. Ne obljubljam ti, da te bom spravil v smeh, to da lahko jočem s teboj. Če nekega dne želiš zbežati, ne boj se, pokliči me. Ne obljubim, da te bom ustavil,
toda lahko zbežim s teboj. Če nekega dne ne želiš slišati nikogar, pokliči me. Ne obljubim ti, da te bom razumel, ampak obljubim, da bom molčal. Toda, če nekega dne pokličeš in ti ne odgovorim, poišči me. Morda te potrebujem. Zgodbe, ki jih piše naše življenje, so velikokrat nepredvidljive. Če življenje sprejmemo takšno, kot je, lahko sami spreminjamo njegovo podobo, njegovo vsebino, postanemo svobodni ustvarjalci svojih želja, potreb in hotenj. Časa jo že opazujem, všeč mi je od glave do peta. In samo en kratek stik je nujen, da se mi popolnoma preda. Res je, da je mečkeno starejša, to meni ti malo ne skrbi. Vem, da bi bila zelo vesela, malo mlade moške pomoči. Se sramežljivo mi nasmiha, jaz pa se pripravljam na ulov. Stopi bom do nje in jo vprašal, če lahko odpeljem jo domov. Ona pa se mi je nasmejala, rekla, da to naj me ne skrbi. Jaz pa sem izpadel res budala, ker sem gledal za starejšimi. Nikoli ne pustite spominom, da so veličastnejši od vaših sanj in prihodnosti. Življenje je darilo. Nikoli ne pozabite uživati v njem. Življenje lahko doživljamo na dva načina. Tako, da se nam nič ne zdi čudežno, ali pa kot da je vse čudež. Če se začnemo v življenju zavedati, da imamo vsega ravno dovolj, postanemo resnično bogati. Kdor vas ne išče, vas ne pogreša. Kdor vas ne pogreša, vas nima rad. Usoda odloči, kdo stopi v vaše življenje. Ampak vi odločate, kdo v njem ostane. Resnica boli le enkrat, laž pa boli vsakokrat. Zato cenite tiste, ki vas cenijo in ne dajajte prednosti tistim, za katere ste le možnost. Tako je. Z nekaterimi ljudmi smo si preprosto preveč različni, drugi pa si naše ljubezni preprosto ne zaslužijo. Ostanite pozitivni in svet bo lepši. Rad.
kot pokazal bi svoje ti srce. Da bi videla, za tebi je le. A besede se mi izmuznejo. Rad povedal bi, pa ne vem kako. Za te sem napisal melodijo, note od ljubezni mi gorijo. Nočem več tako, ko zdaj živeti. Hočem le imeti. Za te sem napisal melodijo, note od ljubezni mi gori. Ko bo žalostna, jaz te bom objel. Ko jokala boš, te v naročje vzel. Le s teboj želim lepih si stvari. Kar uživaš sam, smisel izgubi. Za te sem napisal melodijo, note od ljubezni mi gori. Zdaj živeti. Tebe hočem le imeti. Za te sem napisal melodijo. Kolikokrat se usedete in se v mislih pogovarjate sami s seboj? Se vprašate, kako se počutite? Kje ste danes? Ste tam, kjer želite biti? Ste na poti do določenega cilja? Se imate dovolj radi in ali se dovolj spoštujete, da ne dovolite drugim, da bi vas prizadeli ali vnašali v življenje negativnost? Ste srečni? Ko smo motivirani, ko nam gredo stvari dobro od rok,
nam je najlažje doseči še več. Pa vendar, ko nam je najtežje, ko mislimo, da ne zmoremo več, smo takrat sposobni vstati in reči, grem naprej. Takrat bo tista volja, tista moč obrodila sadove. Takrat bomo ponosni nase, ker bomo kljub vsakemu hudemu sposobni riniti naprej. Občutek, ko to dosežemo, pa je naravnost fantastičen. Kot vse in vsakršna nevihta, tudi vsaka naša prinaša razdejanje. A hkrati obdari polja z vodo. Z dežjem na zemljo pade tudi modrost neba. Kot vse in vsakršna nevihta, se bo tudi ta unesla. Silnejša kot je, hitreje se unese. Prava zmeda, ko zagledam jo, kaj če nama je usojeno, le trenutek važen je samo, da pove mi to. O, Nina, ti si edina, da to povim ti, ne najdem načina. O, Nina, ti dama fina, povej si za, da bi moja bila. Draga, a bi šlo? Le trenutek važen je samo, da pove mi to. O, Nina, ti si edina, da to povem ti, ne najdem načina. O, Nina, ti dama fina, povej si za, da bi moja bila. Ali ste se kdaj spraševali, kaj je v življenju pravzaprav zares pomembno? Veliko preprostih črt, ki v skupni navezi ustvarijo mogočno podobo življenja. Našemu prebivanju pravo težo daje ozadje preprostih zgodb. Najti tisto, kar bomo z veseljem spremljali vsak delovnik in nabirati izkušnje. Vmes pa se tudi sprostiti, zabavati in se družiti s tistimi, ki nam veliko pomenijo. Če vam bo kdaj v življenju hudo in boste imeli občutek, da stvari nimate pod nadzorom, se spomnite misli Charlieja Chaplina, ki je nekoč dejal, nič ni stalnega na tem zmešanem svetu, niti naše težave. Dve stvari morate imeti vedno pri roki, da bo vaše življenje lepo. Ljubezen v srcu in nasmeh na obrazu. Če imate eno, ste lahko srečni. Če imate obe, ste nepremagljivi. Ta svet je lep, če nekomu nekaj daš. Ta svet je lep, če nekoga rad imaš. Če roko stisneš komu, ki ga kaj boli, ta svet je lep, če si človek do ljudi. Se spomnite te misli Toneta Pavčka. Res pa je tudi, da velikokrat srečamo usodo prav na poti, ki smo si jo izbrali, da bi se ji izognili. Biti pripravljen je veliko. Znati čakati je še več. Toda izkoristiti pravi trenutek je vse. Želimo vam, da bi v življenju vedno znali izkoristiti pravi trenutek. Zapomnite si, da ste posebni ljudje in da vam lahko uspe vse. Dajte življenju tisto najboljše, kar je v vas in bodite ponosni, da ste, kar ste. Tudi mi smo ponosni na vas, na vašo družbo in vam želimo vse dobro do prihodnjega tedna.
ki dala mi spomine bo vino in miza za dva. Ti s poljubiti opiješ me, strasti išče po do srca. Malo nora sva, kot Mars in Venera, nisva kopija, ljubiva. Do konca in naprej me ljubi, kot da zaniče. Pogrizno ti, ki mi telo najčutim te. Kapi mi strasti u svoje naročje me skri. Malo nora sva, kot Mars in Venera, nisva kopija, kopija. Ljubiva. Do konca in naprej me ljubi, kot da zadiče. Don't go.